Dobro večer. Pogajanja med sindikati javnega sektorja in vlado se po splošni stavki nadaljujejo. Poslanci pa bodo kmalo odločali o vladnih varčevalnih ukrepih. In o tem se bomo nocoj pogovarjali s poslancem vladajoče SDS Ivanom Grilom. Pozdravljeni. Ja, lep dobro večer vsem skupaj. Menite, da je vlado stavka javnega sektorja prisilila, da bo bolj popustljiva v pogajanjih za sindikati? No, jaz menim, da sama stavka ne bo prispevala nič več pripravljenosti vlade, da se skuša zbližati s stališči vseh sindikatov in seveda tudi ostalih interesnih skupin. Ne? Tako da samo ocenujem, da ta stavka mogoče ni najbolj upravičena, kajti pogajanja se je treba vedno izvajati za mizo in stališča zbliževati, ne pa da ostane vsak na svojem bregu. Pa mislite, da bodo sindikati recimo uresničili, če ne bodo dosegli svoje tole grožnjo po tem, da bodo obnovili stavko? Kaj bi to pravzaprav pomenilo na dolgi rok? Ja, zagotovo je to slabo za Slovenijo. In tukaj tudi makroekonomisti priznani, poznavalci razmer v Sloveniji opozarjajo na sindikate, da morajo tukaj sedaj postopati odgovorno, kajti tukaj zdaj nismo več v situaciji, da bi se pogovarjali, kako naj kaj delimo, ampak se moramo predvsem pogovarjati, kako ustvariti, da bomo imeli kaj deliti. Tako da tlele ne gre več za neko prerazporejanje sredstva, ampak predvsem kako z nekimi ukrepi skušati uravnotežiti javne finance in pa seveda ponovno oživiti naše gospodarstvo. No, zdaj vemo, da en del javnega sektorja, konkretno policisti, stavka vseeno nadaljujejo do priklica oziroma do izboljšanja, tako pravijo, svojega statusa. Ne? Kako pravzaprav gledate na to, da en del javnih uslužbencev želi nekako privilegiran status v primerjavi z ostalimi? Vse tukaj se kaže to neenotnost tudi različnih teh sindikalnih central in pa seveda tudi izkoriščajo to težko situacijo za uveljavljanje nekih svojih parcialnih interesov. To ni dobro in predvsem pri stavki policistov, ne, ki se sedaj dotikajo predvsem izplačevanja regresov, v bistvu bodo s tem pomagali najbolj tistim podjetjem, ki so v državni lasti, ki dobivajo regrese ali pa so dobili regrese v višini 1500 evrov in več. Pomeni, da se v bistvu oni sedaj izpostavljajo bolj za druge. Tukaj treba biti odgovoren in pa seveda tudi verjeti vladi, da se bo sedaj s temi varčevalnimi ukrepi skušalo predvsem omejiti tistim, ki imajo više dohodke oziroma prihodke, tistim, ki imajo pa minimalne oziroma manj, pa bodo zadeve ostale skoraj da nedotaknjene. No, v državni zbor so policisti že vložili pobudo za referendum prav glede zakona, ki se dotika tega izplačila, ki ste ga omenili, regres oziroma ga zamika za en mesec. Ne. Zdaj, kako ocenjujete v teh razmerah pač pobudo za referendum? Vemo, da se je tudi s fiskalnim pravilom, tako pravijo nekateri, poskušalo omejiti pravzaprav pobudo za referendum. Ne. To so nekateri ocenjevali, da je to fiskalno pravilo v bistvu kot neko sidro, da bi se onemogočalo referendum. Vendar ustavno pravni strokovnjaki pravijo, da temu ni tako. Ustavno sodišče bo še zmeraj presojalo na podlagi nekih premislekov, ki pač sodijo v to sfero. Kar se tiče pa seveda te pobude za referendum, to je sedaj prvi korak. Če je vse tiste podpise, ki so jih seveda vložili, ta komisija pregledala in da so seveda tudi pravno, formalno veljavni, bo državni zbor moral razpisati predvsem rok, da se bo šlo v zbiranje podpisov. Ne, to je pa le postopek, ki traja mesec oziroma še več in v tem času, če bo dovolj političnega konsenza in tudi razuma, to fiskalno pravilo lahko spravimo v ustavo, kajti to je nujno potrebno za našo državo, da bomo imeli v mednarodnih denarnih krogih nekje eno zaupanje, da nam ne bodo več po tako visokih obrestnih merah seveda tudi posojali denar, če ga nam bodo sploh še želeli posojati. No pa če za hip še ostaneva ne pri referendumih na splošno, vemo, da v času prejšnje vlade, se pravi Pahorjeve vlade, so prav zaradi referendumu pravzaprav padale vse reforme. Ne? Se bojite recimo, da bo v času, glede na to, da prihajate iz največje vladajoče stranke, se dogajalo isto? Ja, ta možnost obstaja, ampak jaz vseeno verjamem, da je pa razum sedaj pri ljudeh le na takšnem nivoju, da se bodo zavedali, da z nekimi takimi tudi neupravičenimi referendumi dejansko sebi žagamo vejo za naprej, predvsem pa bomo našim otrokom, če ne bomo sedaj ustavili zavoro in uravnotežili finance in zmanjšali zadolževanje, bomo to prevalili na pleča naših otrok. In vsak odgovoren starš, sem prepričan, da se tega zaveda in da ne bodo nasedli nekaterim tudi mogoče neupravičenim zahtevam po referendumih, da bi se seveda skušalo tiste nujno potrebne varčevalne ukrepe tudi sprejeti. Če ne bomo tega naredili mi, bodo zagotovo to druge institucije, kajti druge izbire ne bo.
No, poglejte, poslanci boste zdaj v tem tednu pravzaprav obravnavali predlog rebalansa proračuna, ne? In tudi seveda pač zakona, ki bo na večjih področjih pač pravzaprav posegal v določene pravice oziroma posamezne zakone. Zdaj, ključno je seveda varčevanje v javnem sektorju pri plačah javnih uslužbencev. Zakaj menite, da mora prav javni sektor nositi recimo veliko breme te krize? No, sej, ni to v bistvu čist natanko res, ne, da samo javni sektor naj bi breme te situacije v Sloveniji nosil glavno težo. Vlada s tem rebalansom in tudi tem zakonom, ki naj bi uravnotežil te javne finance, posega v bistvu v vse sfere. Tukaj brez izjem posegamo v vse sfere in tudi v javni sektor, s tem, da pa moram poudariti, da tiste, ki imajo minimalne ali pa najmanjše dohodke, bodo ti varčevalni ukrepi prizadeli najmanj. Zdaj, kar se tiče pa javnega sektorja, je pa le potrebno biti korekten in povedati seveda, da od časa te krize, to je od leta 2009 naprej, javni sektor skoraj da ni imel nobenih posledic, ki jih je imel realen sektor. Pomeni, ni bilo odpuščanja, plače so marsikje celo naraščale, medtem ko v realnem sektorju so pa preko 60 tisoč ljudi je izgubilo v tem času delo in so bili oni tisti, ki so to krizo najbolj občutili. In tle je prav, da se ta zadeva tudi nekoliko sedaj porazdeli, pa tudi javni sektor v Sloveniji, glede na velikost, je potrebno racionalizirati, ampak to ne pomeni grožno, da se bodo odpuščali, ampak z nekim postopnim, tudi naravnim odlivom, pomeni upokojevanje, ne nazadnje tudi možnost, da se zaposlijo v realnem sektorju, se mora ta javna uprava znižati število zaposlenih, predvsem pa biti bolj učinkovita. Tukaj so rezerve. No, ampak sindikati recimo ne na ta argument, da javni sektor še ni nosil recimo veliko posledic krize, ne, odgovarjajo, da pravzaprav gre za to, da niso uslužbenci v javnem sektorju šolniki, zdravstveni delavci in tako naprej, tisti, ki so krizo zakrivili, jo povzročili, ne, oziroma da niso zaradi njih delavci v realnem sektorju izgubljali delo, ne, in da gre tukaj za neko umetno delitev med realnim in javnim sektorjem. Kako odgovarjate na te očitke, da poskušate na nek način skregati ene in druge? To mislim, da sindikati javnega sektorja skušajo s tem argumentom nekako, ne nazadnje lahko rečem, tudi nekorektno predstavljati javnosti. Se tudi tisti, ki so izgubili delo recimo zaradi zaprtja nekega podjetja, ki ga je prizadela finančna kriza, zagotovo tisti delavci niso bili krivi. Tako da je treba to breme porazdeliti in tle tudi šolniki, nobeden ne govori, da so zdaj pa šolniki tisti, ki so da so oni odgovorni za to, ampak sedaj v nadaljevanju bodo pa tudi na tem področju morali pristati na to, da se bodo plače nekoliko znižale, govorim o začasnem znižanju, to ne pomeni nekaj trajanga in pa seveda tudi, da se bo tam, kjer se bo izkazalo, da je preveč zaposlenih, da se to racionalizira. To je treba sedaj samo porazdeliti na vse, približno po enakih kriterijih. No, poglejte, nekateri ekonomisti vseeno opozarjajo, da to vse splošno varčevanje, ne, vodi predvsem v zmanjšanje domače porabe, kar bi, pa, da ni pa na drugi strani nobenih zagotovil za to, da bo to se spremenilo tudi v gospodarsko rast. Menite, da je torej varčevanje dejansko lahko rešitev? Varčevanje je v tem trenutku nujno, kajti v Sloveniji smo v letu dni zapravili 2 milijarde denarja več, kot smo ga seveda tudi ustvarili. In posledica tega je, da imamo v Sloveniji danes 700 milijonov evrov samo za odplačevanje obresti, za katere smo se zadolžili v zadnjih 3 letih. In če se mi zdaj le, recimo, bi malo na papir poračunali, kaj teh 700 milijonov pomeni, bi videli, da je s tem 700 milijonov marsikakšna socialna pravica, ki bi jo seveda lahko imeli, okrnjena, ravno tako se s tem dejansko porablja denar za investicije in mi sedaj moramo ukrenti, da bomo skušali nekaj privrčevati, s tem pa seveda tudi omogočiti, da bomo oživili gospodarstvo in da bomo mi zaposlovali ljudi na nova delovna mesta. Še enkrat bi poudaril, v primerjavi z letom 2008 je v Sloveniji 60 tisoč ljudi več brezposelnih, pomeni, da imamo zdaj preko 120 tisoč ljudi nezaposlenih, s tem, da je treba poudariti še nekaj, da smo v času konjunkture imeli v Sloveniji približno tudi 60 do 70 tisoč ljudi iz drugih republik, ki so bili tukaj skozi delo na dovoljenja zaposleni, vendar so tudi ti ljudje prispevali v naše blagajne. Ti ljudje sedaj hodijo v službo ali pa na delo v Nemčijo
Jaz vidim vsak, lahko rečem, drugi dan na pred konzulatom, nemškim konzulatom, na desetine ljudi, ki tam prosijo za delovno dovoljenje in ti ljudje seveda tudi ta dovoljenja dobijo in grejo delati v Nemčijo. In mi moramo ta ciklus najprej varčevanje, potem pa oživljanje gospodarstva vzpostaviti in prej ga bomo vzpostavili, prej se bomo vrnili v čas, ko je bilo v Sloveniji v bistvu bistveno bolje, kot je danes. No, poglejte, sindikati, čeprav ste vi večkrat zagotovili, da ne bodo prizadeli recimo najšibkejših delov prebivalstva, vseeno opozarjajo, da recimo so nekateri ukrepi, ne, ki ciljajo prav ali pa bodo prizadeli prav najšibkejše, recimo nadomestile za brezposelnost in tako dalje. Kako pravzaprav odgovarjate? Kako dokazujete, da ne bodo prizadeli najšibkejših? Sej nadomestilo za brezposelnost, to ni najbolj ranljiva skupina, kajti zgubljajo delo lahko tudi tisti ljudje, ki so bili v uspešnih podjetjih, ki so se uspeli tudi v preteklih letih ustvariti nekaj rezerve, ne, da bodo lahko seveda to preživeli. No, recimo, ampak to niso vsi, ne? Niso vsi, ravno to, se s tem strinjam. Vendar, gledajte, v Sloveniji, če pogledamo primerjavo drugih držav, je ravno ta koncept, da je to nadomestilo za brezposelnost se vleklo bistveno več kot drugje, veliko krat povzročalo tudi zlorabe. Podatek, ki pove, da je dejansko 20% ljudi, ki so dejansko prenehali prejemati nadomestilo, se potem v relativno kratkem času tudi zaposlilo. Pomeni, da jih je prisililo ali pa so imeli večjo motivacijo, da so se seveda tudi lotili iskanja zaposlitve in zaposlitev seveda tudi dobili. Tako da tudi tle je treba nekoliko poizkusiti, zmotivirati ljudi, da bodo iskali delo. Kajti ne nazadnje je še nekaj izredno pomembnega, to je ta psihološki, socialni vidik. Vsaka oseba, tukaj ni izjeme, to velja za mene, verjetno za vsakega izmed nas, ko izgubiš delo in če nekaj mesecev nima zaposlitve, je človek demotiviran in nima več niti mogoče želje, da bi se vključil v ta proces zaposlovanja oziroma sploh dela in je to mogoče za vsakega slaba potuha. Poglejte, prav vaša stranka je pred prejšnjimi volitvami uvedla ta tako imenovani brezplačnega drugega otroka v vrtcu, ne? In zdaj to ukinjate. Kakšne bodo po vašem mnenju pravzaprav posledice tega? Menite, da bojo vrtci bolj prazni? Posledično lahko pričakujemo tudi, da se bodo vrtci ali pa saj zasedenost vrtcu nekoliko zmanjšala, ampak jaz bi želel poudariti, da to niso trajni ukrepi. To so ukrepi, ki bodo mogoče veljali za letošnje leto, pa naslednje leto, potem pa moramo mi vse te standarde skušati ponovno uveljaviti, vendar, ko bo država sposobna to seveda tudi financirati. Tako da veliko krat se tukaj pozablja ob vseh teh nujno potrebnih ukrepih, ki jih moramo seveda sprejeti, kot da je to nekaj trajenega, da se to ne mora več nikoli več popraviti. Takoj se bo, in jaz sem prvi za to, ki bom se prizadeval, pa tudi ta vlada in naša stranka, da ko bodo finančne razmere v Sloveniji to omogočile, da gremo takoj na to. No, vi ste član parlamentarnega odbora za izobraževanje in vemo, da v tem hipu sindikati predvsem na tem področju opozarjajo, ne, da določeno zvišanje normativov, se pravi števila otrok na posameznega učitelja v razredu, da lahko to prispeva k slabšanju javnega šolstva. Ali vi delite recimo te bojazni? V celoti ne. Tukaj velikokrat sindikati skušajo z nekimi takimi argumenti dokazovati, ne, da so ravno ti standardi, ki so se v preteklih letih, če primerjamo tudi ostale razvite evropske države, niso prav nič prispevali k neki višji kvaliteti. Kajti tle, če smo povsem odkriti, so se velikokrat ti standardi spreminjali predvsem zato, da se je lahko na novo zaposlovalo ljudi v te sfere. Ne govorim, da je to posod bilo tako, marsikje pa je bilo. In ne nazadnje, velikokrat imam priložnost govoriti tudi s profesori, ki so na fakultetah oziroma sploh na teh visokošolskih institucijah, ki velikokrat povedo iz izkušenj preteklih let ali pa tudi desetletja, da je nivo znanja sedaj vseh tistih mladih, ki se odločajo za šolanje naprej, velikokrat nižji, kot je bil. Kar pomeni, da ni povsem res, da bi se ta nivo znanja na ta način seveda na kakršenkoli način prizadel.
No, poglejte, ko ste ravno omenili visoko šolstvo, ne, na tem področju nacionalni reformni program, ki je bil že recimo poslan v Bruselj, pravi, da bo druga stopnja Bolonje, se pravi magisterij, ne, ta nov, financirana le, če bo za to dovolj sredstev v proračunu. Vemo pa, da recimo največja univerza že zdaj opozarja, da pravzaprav že zdaj ne more, ni financirana druga stopnja zadostno. Ne. Ali to dejansko pomeni uvedbo šolnin na drugi stopnji? V tem trenutku to ne pomeni uvedbo šolnin neposredno, je pa tle velik interes ne samo koalicije, ampak tudi same stroke, da bi bilo smiselno, da se uvede vaučerje. Pomeni, da vsak, ki se rodi, se mu dejansko s strani države podeli neka pravica, ki mu omogoča šolanje do tako imenovane druge stopne, s tem pa, da se na ta način prepreči zlorabo. Mi imamo velikokrat, še vedno sedaj v Sloveniji, fiktivno veliko ljudi vpisanih, ki dejansko bremenijo tako visokošolski sistem, kot ne nazadnje tudi številne subvencije, ki jih seveda država prispeva za ljudi, ki v bistvu ne študirajo. Ampak fiktivni vpis je pravzaprav omejen s projektom, ki ste ga, če se ne motim, začeli prav v času vaše prejšnje vlade in to je ta EVŠ, skratka enotna evidenca, ne? To naj bi se seveda tudi skušalo omejiti, ampak ta koncept v tem trenutku še ne funkcionira in še vedno imamo veliko fiktivnega vpisa. Govorim zdaj samo o tem, da je eden vpisan lahko na večjih visokošolskih institucijah, ampak nekateri se vpišejo na visoko šolo ali pa na fakulteto samo zato, da v tem času pridobi možnost statusa študenta, da dobiva možnost študentskega dela, subvencij hrane, nima pa interesa, da bi seveda to šolo seveda tudi zaključil. In na ta način, če se bojo vaučeri uvedeli, pa na nek način tudi, da se ta koncept nekoliko posodobi, bo teh zlorab manj, pa ena izmed pomembnih nalog mora biti seveda tudi v Sloveniji, da se bodo mladi ljudje odločali za tiste visokošolske institucije, ki jim bodo omogočile zaposlitev. Mi imamo strukturno nezaposlenost v Sloveniji tako visoko in to zato, ker so se ljudje, mladi ljudje odločali za študije na tistih programih, ki nimajo zaposlitve, možnost zaposlitve, niti v Sloveniji in tudi v evropskih državah. To so predvsem družboslovne smeri. Teh je preveč. Poglejte, minister za izobraževanje Žiga Turk, ki prihaja iz vaše stranke, je že napovedal, ne, da bo maturo ne nadomestil, ampak da bo poleg mature pravzaprav ponovem del odločenja oziroma merila za vpis na visokošolske institucije tudi tako imenovani sprejemni izpiti. Zdaj, vi se najprej spomnite še prejšnje ureditve, ko so sprejemni izpiti bili, pa so bili potem ukinjeni. Vidite tukaj prednosti ali slabosti uvedbe, ponovne uvedbe sprejemnih izpitov? To je zagotovo prednost. Kajti, morda, če lahko razložite, zakaj. Zdaj se s tem konceptom, ki smo ga mi imeli, ne, ko je dejansko bila pot za določene smeri odprta predvsem z doseganjem teh točk na maturah, je velikokrat ljudem, ki so želeli določen poklic opravljati, seveda najprej šolanje, potem pa seveda ta poklic, jim je bilo na ta način zaprto. In v maturitetnih izpitih je velikokrat lahko marsikakšen predmet, ki je povsem nepomemben za neko smer študija, ki si nekdo želi in se mu na ta način zapre možnost, da bi študiral naprej. In zato smo imeli, poznam primere, ko je oseba, recimo poznam iz imena pa priimkom fanta, ki mu je ravno zaradi teh maturitetnih omejitev bila onemogočena možnost, da bi študiral za zobozdravnika, in se je zaradi tega odločil, da študira v tujini, na Hrvaškem in tam se je izkazal, da je eden izmed najboljših študentov, ker ga je to veselilo in se je potem predal temu študiju, pri nas so mu bile pa te možnosti zaprte. In takih primerov je veliko. Skozi sprejemni izpit se bo od tistega kandidata, ki želi študirati, iskalo predvsem tista znanja, ki so potrebna za določeno visokošolsko institucijo. In to je ta prednost pred sedanjim sistemom. Poglejte, zdi se, da bo v toku varčevanja vseeno delo izgubilo, to pravi tudi pristojni minister, kar nekaj učiteljev. Ne? Zdaj, kaj menite, da se bo zgodilo čez nekaj let, ko se bodo generacije, ki prihajajo v srednje šole, predvidoma, mislim, da je to čez 6-7 let, spet povečale, ne? In bo potrebno več učiteljev. Menite, da bo to dolgoročno velik problem za šolstvo? No, zagotovo se to povečanje števila dijakov, učencev ne bo zgodilo čez noč. Ne? In tukaj bo seveda treba pa tudi prilagajati in motivirati, da ljudje, ki so že bili v pedagoškem procesu, pa če se bodo v tem času preusmerili v nekaj druge področja, se bodo lahko vračali nazaj. Če bomo dosegli mi fleksibilnost
trga dela, ne, in to so vsa področja, ne, od prosvete do gospodarstva, do naravoslovnih poklicev, se lahko ta nihanja, ki so v vsaki družbi vedno prisotna, da nekako vedno slediti. Tako da tukaj te bojazni ne vidim, ker se to ne bo zgodilo skozi noč. Kaj varčevanje pomeni v kontekstu ustanavljanja Novomeške univerze? Menite, da bodo ta prizadevanja zdaj na kakršenkoli način ogrožena? Jaz verjamem, da smo v Novem mestu dosegli zdaj že tako velik nivo visokošolskih institucij. Imamo to kritično maso tako in visokošolskih institucij, kot ne nazadnje tudi ljudi, ki so sposobni izobraževati. Tako da ta proces je neustavljiv. Res pa je, da se bo zagotovo lahko to zavleklo za leto ali dve, kajte tukaj bo potrebno tudi neke infrastrukture posodobiti oziroma ne nazadnje zgraditi in dokler ne bomo oživeli gospodarstvo, pa povečati ali pa zagotoviti investicijska sredstva, ne, bo ta proces nekoliko upočasnen. Da bi se ga pa na ta način ustavilo, pa sam ne verjamem in se ne bom nikoli s tem sprijaznil. No, vlada ob številnih razdih napoveduje tudi davčne olajšave na drugi strani, recimo za podjetja. Ne? Kako boste zagotovili, recimo tudi v procesu sprejemanja teh zakonov v državnem zboru, da bodo morebitni presežki pravzaprav dejansko usmerjeni v ustvarjanje novih delovnih mest, ne pa recimo v dobičke posameznikov na vodilnih mestih, kot se je to ob podobnih ukrepih dogajalo v preteklosti? Ja, te zlorabe so seveda vedno možne. Ne? Tukaj bo potrebno z neko smiselno ali pa uravnoteženo fiskalno politiko z večjimi davčnimi stopnami ravno obdavčiti takšne poizkuse, da se recimo dobiček, ki bi se dejansko skušal uporabiti v druge namene, da se ga obdavči. Že sedaj je bil recimo sprejet zakon ravno zaradi tiste anomalije, da je gospod Kramar dobil milijonsko odpravnino v Novi Ljubljanski banki, da se je takšne prihodke obdavčilo, mislim, da celo z 90%. Tle bo treba tudi na ta način demotivirati in lastnike podjetij, da bi v primeru dobička ta denar skušali preliti v neko osebno potrošnjo. Tle bo treba že s tem zakonom, ki smo ga zdaj v tem času, mislim, v prejšnjem tednu sprejeli, da se vse investicije v znanost in razvoj ali pa vlaganja dejansko oprosti davka, tudi investicije v tehnološko opremo, da se zniža davčna stopna ali pa celo oprosti, bo prispevalo k temu, da se bo ta denar, ki ga bomo na ta način seveda skušali prihraniti, ne, da se bo vlagal v ta ciklus razvoja ne samo gospodarstva, ampak tudi znanosti. Tle je treba z pametno ali pa uravnoteženo fiskalno politiko to regulacijo seveda tudi doseči. Poglejte, slovenski trg podjetij se pravzaprav še vedno sooča z ključnim problemom in to je kreditni krč. Kako pravzaprav, kaj bi bilo potrebno narediti, da bi banke ponovno začele dajati kredite podjetjem? Problem naših bank je v tem, pa tega mogoče v javnosti ne slišimo najbolj pogosto, je v tem, da preprosto denarja nimajo. Zaradi nasedlih naložb v preteklosti in seveda posledica tega je, da tudi če bi želele, ne dajajo kreditov podjetnikom, ki tak denar nujno potrebujejo. In sedaj je tako ključno, kot smo se mi že uvodoma pogovarjali o tem tako imenovanem zlatem fiskalnem pravilu, ki ga bomo mi zapisali v ustavo. To je pomemben signal mednarodnim finančnim institucijam, da bodo seveda potem lažje, predvsem pa z večjo sigurnostjo posojale denar slovenskim bankam in ne nazadnje tudi državi Slovenije. Mi sedaj, recimo v Sloveniji, se veliko krat soočamo s težavo v tem, da ko razpišemo obveznice, kljub temu, da so visoke obrestne mere, nam državne oziroma mednarodne finančne institucije tega denarja preprosto ne želijo posoditi. In primer Latvije je bil že pred leti v tem, da ni bilo države, ki bi Latviji sploh denar posodila. In tle, če se bomo mi, recimo, tle tudi predolgo obnašali na ta način, kot se sedaj v zadnjih mesecih, bomo lahko prišli tudi v fazo, da ne bomo tega denarja, ki ga lahko dobimo samo iz mednarodnih finančnih institucij, prijeli. Ko ga bomo pa dobili, bojo pa seveda tudi banke dajale kredite z veseljem našim podjetnikom. Po teh ukrepih, ki bodo očitno šli v državnem zboru glede na večino verjetno skozi, kateri menite, da so naslednji koraki, ki so potrebni, da jih vlada pravzaprav potegne, katere poteze, da pravzaprav zagotovi rešitev iz krize? Zagotovo je tlele ta zakon o uravnoteženju javnih financ in rebalans ključni
moment, da se seveda obstoječo stanje nekoliko zajezi, da ne bomo še bolj drastično seveda šli z tem neuravnoteženjem financ navzdol. Naslednji koraki bodo pa zagotovo šli v smer, da se oživlja naše gospodarstvo. Tlele bo potrebno spremeniti še kar nekaj zakonodaje na področju fiskalne politike, da bomo res pokazali podjetjem oziroma jim dali možnost, da bodo lahko zaznali v Sloveniji, pa ne samo naši podjetniki, tudi tuji, da je pri nas ugodno finančno okolje in da bomo privabili investitorje iz tujine, da se bodo želeli seveda tudi pri nas lotiti podjetništva. Potem je tlele veliko potrebe, da spremenimo tudi prostorsko zakonodajo, kajti številni podjetniki, bo skoraj eden izmed tistih, ki je že večkrat v javnosti izpostavljal, se bo seveda odločil, da bo, upam, da se bo lahko še premislil, da bo gradil en del svojega podjetja v drugi državi. Zakaj? Zato, ker pri nas se ta birokracija predolgo dejansko ukvarja sama sabo, namesto, da bi omogočala, da bi podjetja seveda imele možnost razvoja pri nas. Pomeni, teh področij je kar nekaj in to smo mi v koalicijski pogodbi seveda tudi zapisali in bomo seveda to naredili. Poleg še nekaterih reformnih zakonov, to je pa pokojninska, zdravstvena zakonodaja, ki je ravno tako potrebna nekih sprememb in posodobitev. No, ravno to sem želela vprašati. Ne? Kakšna bi po vašem mnenju morala biti pokojninska reforma? Ostrejša od tiste, ki jo je recimo predlagala Pahorjeva vlada? Vemo, da takrat ste ji recimo nasprotovali. Ne? No, sej, problem tiste pokojninske reforme ali pa tistega zakona je bil v tem, da je bilo zelo veliko rešitev v bistvu dobrih. Ampak je pa bilo tlele, takole na hitro rečeno, mogoče enih 5-6 členov ali pa če bi govorili tlele v odstotkih, enih 10% določb pa takšnih, ki so bile nesprejemljive tako za mene kot našo politično stranko, kot verjetno tudi za javnost. Ti zakon je bil krivičen predvsem do tiste populacije ljudi, ki so imeli samo še nekaj let do upokojitve. In če bi se v tistem zakonu takrat to prehodno obdobje nekoliko podaljšalo, pa da bi se posamezne skupine, ki so še vedno privilegirane v slovenski družbi, skušalo tudi na ta način nekoliko omejiti, govorim tle predvsem o prejemanju pokojnin tistih, ki niso prispevali v pokojninsko blagajno, ampak so to neki privilegiji iz preteklosti, bi ta pokojninska reforma verjetno ne doživela take usode. Tako da v prihodnje, jaz mislim, da bo treba ta zakon nekoliko še dogovoriti tudi s socialnimi partnerji in tudi glede na razmere, ki bodo takrat veljale in da bo seveda to korak za naprej. Bi pa poudaril samo še nekaj, tudi če bi ta zakon bil sprejet na referendumu, ta ne bi bistveno prispeval k nekim vrčevanju v tem trenutku, kajti tiste rezultati ali pa posledice bi bile lahko šele čez 2, 3, 4 leta, kar je pa seveda odmaknjeno od trenutne situacije. No, vi ste tudi član parlamentarnega odbora, ki pokriva področje kulture. Glede na to, da je Novo mesto letos del Evropske prestolnice kulture, menite, da to priložnost pametno ali dovolj izkorišča? Jaz mislim, da ne. Pa ne samo Novo mesto, vseh 5 občin, kolikor je v tem projektu seveda tudi sodelovalo, mislim, da tistega pričakovanega rezultata nismo dosegli. Razen nekaj jumbo plakatov, nekaj takih prireditev, ki so bile seveda za nekim pripisom, ne, da gre to tudi ob tem letu Evropske prestolnice kulture, nekih večjih učinkov seveda tudi ni bilo. Tudi ne vem, ali je bilo tle, saj teh analiz nisem videl, če bi bilo to tudi za promocijo Slovenije ali pa teh mest nekaj več pozitivnih dosežkov tudi v smislu promocije v drugih državah. Ne. Tako da tukaj mislim, da smo mogoče tudi iz objektivnih razlogov to priložnost nekoliko zamudili, ker bi se pod moje dalo iz tega iztržiti več. Dobro, najlepša hvala za vsa tale pojasnila in obisk v našem studiju. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Bodite z nami spet čez 14 dni. Lahko noč. Lahko noč.